Če je treba z vami dolgo noč, smo za dobro voljo vam pomoč. Naj živi vesela družba, glasba naj odpre srce. Leže smeje, deklica se lušna, komaj čaka, da spet plesat gre. Naj živi vesela družba, veselica ni vsak dan. Najkar čakajo skrbi in služba, danes praznik pravi svoj imam. Saj je vašega srca zaklad. Med prijatelji nam je lepo, radi k vam zato prihajamo. Skupaj z vami vedno srečni smo, ko igramo, vam in pojemo. Naj živi vesela družba, glasba naj odpre srce. Glej, že smeje, deklica se lušna, komaj čaka, da spet plesat gre. Naj živi vesela družba, veselica ni vsak dan. Naj kar čakajo skrbi in služba, danes praznik pravi svoj imam. Veselica ni vsak dan, naj kar čakajo skrbi in služba, danes praznik pravi svoj imam. Oddajte svoj glas za ansambel Rober na 090-6767 in pritisnite številko 1. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca aprila bomo izmed vseh, ki boste glasovali v mesecu aprilu, izžrebali srečnega dobitnika LCD televizorja.